Gdje je? Eni zvuki su, eni zvuki su, kaj je to? Ne! V glavnem, noč čarovnice in jaz sem hotela letos doživeti ta Halloween adrenalin, zato grem zdaj žijem v gost strahov. Prvo sem mislila, da bom sama, ampak potem sem pač prosila Dežja, ker je pač naš junak, da gre z mano in me bo čuval. Med igro boste imeli krucifikse, ki odganjajo pošasti. Mene je strah že na štartu, tam se nekaj sliši. Nijem še balona za zaživljenje. Okay. Jaz bom zdaj zelo, zelo hitro govoril, vi boste pa zdaj čim boljš poslušali, pa čim manj prekinjali. Okay? Ok, se pravi. Notar je 5 postaj. Na prvih 4 postajah se išče enomestna številka. Ta enomestna številka je nekje v bližini te lanterne, nekje radius 50 metrov. Ne je pa trgati... Dam že jaz termin za nohte. Čaki, kaj je že razlika med gološem pa bogračem? Tako da to je v bistvu to, imamo kakšno vprašanje še. Smo redi? Gremo noter? Ja. Ja, bravo. Pa ne. Mene že zdaj strah. Že zdaj nač ne vidim. Če se noter slučajno uščijete od strahu, se lahko, ampak ne več kot 3 sekunde na isto mesto, kot pol smrdi. Oh my god. Joj, resno. Daj, nova scena. Okay. Kar primaš štrik in hodiš ob štriku. Zdaj pa hodimo ob štriku, dokar štrik je. Okay. Srečno. Hvala. A ti ne boš kaj? Okay. Ojoj. Lara, to mi ti? Ja, jaz sem brez dene, si ja ne znam. Ha! Nekaj se dogaja! Kaj to? Ja, en se me dotaknil z roko! Kaj mi zdaj? Nisem brez dene! Ja, pa te križ pokaž drugič, ali pa jaz sem bil svetlo. Ne, hitro! Konček. O, zdaj pa je, drevo je tle. Kaj zdaj moramo narediti? Da bomo previzo dole. A se kar spustimo? Ja, jaz sem se spustila. A ti moš mi... A Lučko, si ti kar požgala, že zdaj? Ja, sorry. Kaj je? Kje je? Kaj je bilo? Ja nehte, če ni nač, zakaj delate paniko? Kje je? Jaz sem premljada, da bi umrla, ko me eno gupo imam. Prosim. Kaj je vz? Skaj smo padla? Daj, pober se. Nisem padla, pa. Kaj pa je bilo? Ja. Imamo še lajk. O, Dež, zdaj pa 5 izpredi, jaz ne moram. Vidiš, takrat kje, pa to pa 5. Ne, dojenček, stari. O, mislim, premaram te klitk. O, blad! Shit, spet bo Irena tečna. Ne, ne, ti ne namaš! Ena, glop, namaš, au! Au! Spet, Klara, dej roko, dej roko! Dej roko, Jaz upam, da smo se na polovici. Jaz sem že dvakrat padla. Enkrat sem padla čez neko rot, enkrat mi je pa spodrsnil. Ampak Deži, hvala, da si mi pomagal. Ja, razumem. Jaz sem šel nazaj, da sem ti roko dal, da te poberem. Ja. Pa sem tudi sam, kle, me vse boli noga, res. Tak, skrij se za drevo in se oglašaj kot volk. Ja, sam ni to, ni volk tako, no. Ja, kako pa je? Ojo, ne, to pa sploh ni. Ja, ni tako. Ne, gobe, gobe! Ej, ja, dobro. O, ali še ena goba. No, vidiš, evo se, vidiš, jaz sem naučil goba. Bejš, hop! A, vidim, da pa zdaj kvoj. Shit, ej. Ej! Ej, Lara! Ne, no! Lara, nam ne deluje več križi, stari. On se mene dotiku, mene grabu, mene je vse. Sorry, pismo, junak tak. Samo mene strah. A, ne! Ne! Ne, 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 prosim! A, ne, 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 prosim, ne, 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 jaz bi še rad živel. Prvo, prosim, ne, a mi daš, da je žutar lajk nazaj, prosim. Daj, prosim, ti si dobra smrt.
Jaz vem, da si dobra smrt, nočem biti mrtv, da je veš me. A, ne, ne da mi ga. Boš biti mrtv, pa id naprej. Ej, srce. Ojoj. On je. Križ, križ. Lejte oči, lejte oči, lejte oči. Strih je prosil. Tam ta je pa parjazna, a ni? Ja, ni tuk skeri. O, wow, lahko vidim. Pul so lepi. Okay. I'm right behind you. A to, kdo od vas govori slučajno? Ne? Ne, nekdo je tam Dežo, nekdo je tam Dežo. A zato ti govoriš, da to govori? Kaj to meni stoji? Dežo? To meni stoji, ja, no? Prav, ampak tudi tam je nekdo! Kje? Zadi! Stari. To ni fair, ti si... Kdo kraj? Osem. Osem. Nula. Jo, sker, sker! Jaz sem Lara, by the way. Ja. Ja, ja, Lara sem jaz. Evo, rešil sem jo! Jede, odkrenč še tu, ne? Ja, ja, evo. O, bra, ja, pa, kaj pa, ne, kaj pa objem ali pa kaj? Oj. Bravo, Dežo. Skupi smo zmogli, ja. Letko. Prit, Lana, se objet. Prit. Sicer smo mrtvi, ja bo. O, bravo, vse vse, dobri smo bili. O, vi, vi, koliko imaš fica. Ja, ti tudi. Ja. Ej, pej za nami gre, sam pej! Sam pej!